zjutraj Charlie prebudi se in prelista dnevne časopise. Lačni medved Miha se v kuhinji mudi in pripravlja zajtrk za vse tri. Tjaša pa veselo že pometa, pometa. In pravi, da lep dan se nam obeta, obeta. Naj sonce bo nevita, naj dežuje, naj sneži, lepo je vedno med prijatelji. Po čarobnim dežnikom sem nam je lepo, pojemo, plišemo in se zabavamo. Po čarobnim dežnikom čarovni A ti misliš, Tjaša, da ljudje, ki imajo večja ušesa, bolje slišijo? Misliš? Ne vem. Jaz imam kar majhna, pa se mi zdi, da dobro slišim. Kar dobro. Ti imaš pa... Malo večje se mi zdi, kot ti. Malo večje. Ja, to zato, ker imaš uhane, pa so ti raztegnili. Ja. Če, kaj pa? Jaz imam pa še večja. Pa mi še večja, poglej, kako je velika. Kar, ampak... Včasih tudi ne sliši dobro, ne? Slabo, kaj noče slišati. Ampak zagotovo ima katera žival še večja, še daljša ušesa. Jaz vem kdo. Do. Zajec. Ja, točno. Zajec ima tako zgodka. Ja. Zajček, dolgoušček. V bistvu je tako dolgoušček. V bistvu je majhen, ampak ušesa ima pa zelo. Ja. Zagotovo dobro Oziroma, sliši. Oziroma uhlje, ne? Ja, uhlje, ja. Seveda. Kaj, ali ste videli našega zajca? Samo glej, kako je ta uhljem. Smešen, samo en uhelj ima. Ja, ampak tudi drugačne moramo sprejemati. Ja, seveda. Ga imamo radi. Ja, se ga imamo radi, vidiš, da se z nami druži. Ampak zajci so kar zanimive živali, kaj ne? Zelo. O, in veš, koliko veliko vem o zajcih in kuncih. Ja. Vse, o čem pa ti ne veš veliko? Vse veš, Mika. A vama povem vse, kar vem o zajcih in kuncih. Tudi, če rečeva ne, nama boš povedal. Tudi bom. Evo, napnita zajča ušesa in poslušajta. Kunec in zajec spadata v skupino sesavcev in glodavcev. Kunec je tista poskočna žival, ki nam dela družbo doma. Se pravi, domači zajec je pravzaprav kunec. Ja? Ja, tako se mu pravilno reče, ja. Čeprav mu skoraj vedno pravimo domači zajec. Ampak zajec pa je tisti zajec, ki živi v naravi in mu pravimo tudi divji zajec ali poljski zajec. Domači zajec oziroma praviloma kunec, živi v zajčniku, divji ali poljski zajec pa na travniku in v gozdu. Ja, in tako zajec kot kunec imata glavo, telo in noge. Na glavi imata velika ušesa oziroma uhlje. Imata oči, smrček, usta, zobe, s katerimi gloda hrano, in brkice. Ja, na telesu ima ta kratek repek in ima štiri noge. Spredaj so noge krajše, zadaj pa daljše. Na nogah ima prstke in kremplje. Celo telo zajca in kunca je pokrito z mehko, gosto dlako. Zaradi sprememb v temperaturi menjajo spomladi in jeseni. Dlako verjetno menjajo. Tako je. Ja. Sem preveril, če kaj poslušaš, mali. Ja, bravo. Zajec zelo dobro sliši in dobro vidi. Ker je korenje. Ja. Ja, ja, zares. Ja, in dobro vidi po dnevi in po noči. Wow. Zajčki spijo zelo kratek čas in takrat oči zapre, gobček prisloni na tla in zaspi. Zajec hodi počasi. Teče hitro
in skače zelo visoko. Sta videla, da zna zajec tudi zelo dobro plavati? Zajec pa da plava. Ja. Nisem še videla zajeca plavati. Ja, res je, zajec zelo dobro plava, ampak ne mara biti preveč v vodi. Zato ga Tjaša najprej še nisi videla. Pa povejmo nekaj več o poljskemu zajcu. Poljski zajec zraste do 75 cm in doseže do 7 kg. Zgornji del je rumenkasto rjav ali pa rumeno siv. Boki in prsi so rjasto rumeni. Trebuh je bel, konice uklov so črno obarvane, zadnje noge so izrazito večje kot sprednje. Ima velike rumeno rjave oči. Zajci so dobri skakači in plavalci. Zelo dobro in hitro tečejo tudi na daljše razdalje. Pri bežanju pred napadalcem skačejo cikcakasto. Ja. Če so razburjeni, pa tapkajo s prednjimi tačkami. Hranijo se s travo, zelišči, deteljo, gobami, popki in plodovi. Lotijo se tudi nekaterih poljščin in grmov in mladih dreves, ja, ki jim obdelajo lubje in mlade poganke. Ja, ampak to pa ni prijazno do dreves. Dobro, saj tudi mi drevesa posadimo tam, kjer kar mislimo, da je ok. Posežemo v njihovo okolje in potem... Potem si pa privoščijo malo. Seveda, če je pa lačen zajček, a ne? Ja. Ja. No, zajec se najraje zadržuje na travnikih in njivah. Živi tudi v gozdovih, predvsem na predgorskem območju. Naseljuje območja do 1500 metrov visoko. Aktivni so lahko podnevi in po noči, vendar so podnevi večinoma skriti v zavetju. Običajno se odrasli zajci zadržujejo na območju, kjer so se skotili. Izselijo se, če ne najdejo partnerja ali je hrane premalo. Večinoma živijo kot samotarji. Zajklja vsako leto povrže 3 ali 4 legla s po 2 do 4 mladički. Za gnezdo si poišče majhno kotanjo na mirnem kraju v gozdu ali na polju. Zajci se parijo od januarja do avgusta. Brejost traja okoli 40 dni. Mladiči se sajo 3 tedne, osamosvojijo pa se pri starosti 4 tednov. Spolno dozorijo v prvem letu. No, pa si poglejmo poljskega zajca. Zajca smo spoznali. Sedaj pa še nekaj o kuncih. Kunec je manjši od zajca. Ima manjšo glavo, krajše uhlje in krajše zadnje tace. Pri nas kunci ne živijo na prostem. Jih pa gojijo za hrano ali kot domače živali. Domovini kuncev sta Španija in Portugalska.
Človek ga je udomačil približno 1000 let pred našim štetjem. Kunec se razlikuje od zajca v bistvenih značilnostih. Zaradi različnega števila kromosomov ni mogoče križanje med zajci in kunci. Torej, zajci in kunci med seboj ne morejo imeti potomcev. Pa tako so si podobni. Podobni. No, kot smo že rekli, kunec je tista poskočna žival, ki nam dela družbo doma. Življenjska doba kunca je v povprečju do 7 let. Izjemoma celo 12 let. Telesna teža je zelo različna in je odvisna od pasme. So pa kunci manjši od zajcev. Pri majhnih pasmah je običajna teža od 1,10 do 2,75 kg. Srednje velikih pasmah je med 3,5 do 4,5 kg. In pri velikih pasmah je med 4,5 do 7 kg. Že malo podobni zajcem. Ja, Samičke so običajno malce lažje od samcev. Pa si poglejmo video o kuncih. Tina, kakšni so kunci po naravi? To so luštna družabna bitja, simpatična, so zelo komunikativni, drugače so tihe živali, nam pa pokažejo svojim pač obnašanjem, kaj od nas želijo. Kadar so zadovoljni, škrtajo zobmi, kadar so malo jezni, poteptajo z zadnjim tačkam. Tako da so v bistvu taki prijetni družabniki. A ne? Se tudi navežejo na nas, uživajo svojimi vrstniki. Pač je ena taka luštna družba. A ne? Za ljudi mogoče, ki nima časa za kakšne kuške ali pa nimajo prostora za njih. A ne? Krasni družinski člani tako, lahko. A ne? Tako. Tina, kaj pa je treba vedeti, preden kunca pripeljemo domov? Moramo poskrbeti, da bo imel nek miren prostor, torej, ki bo nastanjen. Potem moramo pač pomisliti na eventualne veterinarske stroške. Ponavadi ni nič hujšega, ampak če zboli, potem moramo to upoštevati. Načeloma pa niso zelo zahtevni. A ne? Predvsem moramo pomisliti, ko bomo šli na dopust, kdo bo za njih skrbel, ker so to stresna bitja, ne marajo potovanja, tako da je najbolj, da ostane v svojem okolju. Evo, živi otroci, mi smo spet prišli do točke, kjer se bomo igrali. In danes se bomo igrali igro Kaj bi bil, če bi bil? Zanimiva igra, ja, ne? Zelo. Igra pa poteka tako. Najprej jaz vprašam Marlija in Tjašo, kaj bi bil, če bi bil sadje. In potem mi mora odgovoriti s pantomimo, jaz pa moram uganiti, kaj bi nekdo bil, če bi bil sadje. Ali predmet, ali vozilo, ali karkoli. Ja, se razumemo? Ja. Jaz te prašam, ti mi pokažeš in potem prašaš še ti mene in Marlija in Marlina. In vsi vse vprašamo. In tako, vsi vse vprašamo. Evo, super. No? Jaz začnem in prašam Tjašo. Tjaša, kaj bi bila, če bi bila sadje? Sadje. Jabolko? Pomaranča. Ananas. Nikaj ima gor. Apikic. Semena. Semena, pa da. Tista rdeča, kaj je že? A to? Ja, saj to rad ješ, po mojem, mislim, da je to kar... Jagoda. Jagoda. Ja, bravo! Jagoda, ja, super. Bravo, Tjaša, super. No, sedaj pa vprašam Marlija. Marli, kaj bi bil, če bi bil prevozno sredstvo? Če bi bil prevozno sredstvo, bi bil... Ptič? Vrtiljak? Vetrnica. Avion! Ja, letalo! Letalo! O, bravo! Super si se spomnil, ja? No, ajde, Tjaša, ti se sprašuj. Zdaj pa jaz sprašam tebe, Miha. Miha, kaj bi bil, če bi bil zelenjava? Težko vprašanje. Že vem. Katera zelenjava se pa boža?
Ali črte kaže? Kaj dela? Nekaj odstranjuje, lupi se. Čebula. Čebula, ne. Olupimo. Kaj še olupimo? Olupimo lahko. Bučko. Korenje. Korenje? Ne. Krompir. Krompir? Bravo! O, krompir! A veš, okroge olupim se in rjave barve. A ja, kaj še, bravo, bravo, Marli. Ja. Dobro, zdaj pa Marli. Marli, kaj bi bil, če bi bil... žival. Noj! A to se salec ali kaj? A ja! Mislim, da je to rilec. Ja, slon bi bil! Ja, slon! Slon bi bil. Wow. Afriški? Kateri imajo okle? Jaz bi bil ta z okli. Super, dobro, ti si specifično, ja. Ja. Dobro, še jaz. No? Tjaša, kaj bi bila, če bi bila hrana? Hrana, Kako bi to pokazala? Makarena. Dunajski valček, dunajski zrezek. Sarma. Ne, se zavije, ja? Tortilja? Spomladanski zavitek. Kaj to delaš? Kaj misliš, da delam? Mažeš se sončno kremo. Ja, ne. In potem se? Namažeš se in se zavije. To bi lahko bila... Palačinka! Ja, in to z Nutelo. Super, iz Nutelo. Super. Dobro, in še ti, Miha, kaj bi pa ti bil, če bi bil predmet? Če bi bil predmet. Že vem. Stranišče. Stol. Bravo. Bravo, Tjaža! Odlično! Posedel se je, ampak ja, super, kako zabavna igra. Kako zabavna igra. Zelo. Evo, otroci, če se vam tudi vam zdela zabavna, imate neskončno možnosti, kaj bi bili, če bi bili. Evo, igrajte se tudi vi in uživajte tako, kot smo mi. Do you know how rabbits are also called? Če vem, kako se zajce drugače reče. Ja vem, kunec. Yeah, well, two different things. I mean, similar, but different. But rabbit, as an animal, can be also called bunny. V angleščini misliš, kako se še drugače reče zajcu. Bunny, ja, se res. And you can have rabbits, bunnies, as pets, but you can also find rabbits out in the nature. Vidiš, to sem jaz prej. Se pravi, zajce imamo lahko kot domačo žival, ki pri nas rečemo kunec, smo se danes naučili, ali pa jih najdemo druge na polju, v naravi. And these rabbits are called hares. Me hecaš. Da so te zajci, se jim reče hare, a ni hare, niso lasje? It is spelled differently. Yes? Hare, as in rabbit, spells H-A-R-E. Hares are usually bigger and even faster than pet bunnies. Se pravi, ti divji zajci oziroma ti, ki živijo v naravi, so večji in hitrejši kot ti, ki jih imamo za domače živali. And some rabbits are quite small, even smaller than some cats. In nekateri so tudi manjši kot mačke. Yes. While some can grow as big as a small baby, like half a meter. Ali ste slišali, nekateri pa lahko do pol metra kot dojenček veliki zrastejo. Yeah. Wow. And you know what? They shouldn't eat carrots. Even though we think that they love carrots, they might like carrots, but it's not healthy. Res? Yes, they should eat a lot of greens, like weeds, and
parsley, for example, herbs, salad. Yeah. So they shouldn't eat carrots. Ste slišali to? Da korenje pravzaprav sploh ni tako zdravo za zajce, kot mi govorimo in mislimo. Sicer ga imajo radi, ampak ne smejo ga pa preveč pojesti. Morda kdaj kakšen. Ja. Konček, drugače pa bolj zelene stvari jejo. Solato, peteršilj, razne zelišča. Yes. Hm? Mm-hmm. Yes. And another funny thing about bunnies. Do you know that sometimes they eat their own poop? No. Yeah, and it's not dangerous for them. Čakajte, da slišite to. Zelo smešno, ja. Včasih pojejo tudi svoje kakce. That's right. Yeah, ampak pojede, da je zelo zdravo za njih to, ne? Yeah, well. Ja. Funny, interesting animals, right? Ja, zelo, zelo zanimive živalce so. Pa lepe, take puhaste. Mm. Kako rečeš puhasto? Fluffy. Fluffy, fluffy bunnies. Fluffy bunnies, yes. So, bunnies or rabbits, that's the same thing, right? Bunny and rabbit, se prav zajec, oboje. What about hair? A to smo pa rekli, da so, če lahko so lasje, lahko je pa tudi divji zajec. Yes, that's right. Ampak se pa drugače napiše, je prej povedal. Yes. And you can have bunnies as pets. A pet is... Aha, pet je ljubljenček. Yes. They shouldn't eat too much of carrots. Carrots, yes. Carrot? Carrot, korenje. Yeah, that's right. Ne smejo preveč tega jesti, zajci. And they sometimes eat their own poop. Poop je pa... Kakec. Yes, Drekec. That's right. Poop is... exactly what you said. Kakec. V rubriki Zvezde pod čarobnim dežnikom se nam lahko predstavite vi, otroci in mladostniki. Veseli smo vsakega posnetka, ki nam ga pošljete. Pa si poglejmo današnjo zvezdico. Naj pada zdaj dež na moj slovo, naj iz juče se ne
V rubriki Zvezde pod čarobnim dežnikom se nam lahko predstavite vi, otroci in mladostniki. Veseli smo vsakega posnetka, ki nam ga pošljete. Pa si poglejmo današnjo zvezdico. Dobro narediš, vesela si, ko kaj dobro narediš, pa to lažiš me, če se žalostno držim. Daž od meni, ko te potlabujem, že vse, kar si naredila za me, se ti zahvaljujem. Dragi otroci, če znate tudi vi, plesati, peti, igrati na kak inštrument, lepo risati, se voziti po zadnjem kolesu s kolesom ali kaj posebnega, pošlite nam vaš posnetek na našo Facebook stran ali pa na e-mail, ki je spisan tukaj spodaj. In z veseljem vas bomo predstavili v naši oddaji. Dragi otroci, česa se mamice zelo razveselijo, če jim prinesete. Malo razmislite. Vse mamice na tem svetu imajo rade rožice in šopke, kater pa zunaj še ne rastejo kakšne lepe rožice ali pa je deževen dan, pa jih lahko šopek tudi izdelamo. Potrebujemo barvni papir, lepilo, škarje, barvico, kakšen trak poiščite doma ali pa vrvico in se kar lotimo dela. Najdemo zelen papir. Tega bomo zložili kot harmoniko. In to bo naša travica. Naš travnik je pripravljen. Ta travnik lahko prepognemo na pol in bo še večji potem takole, ko ga razširimo. Morda kar tako naredimo. In tukaj spodaj, tukaj vidite, kjer je narazen, bomo zalepili z lepilom. Vzamemo lepilo in namažemo in takole skupaj zalepimo. Dobro, pritisnemo in malo počakamo, da lepilo prime. Aha, lepilo je že prijelo. To bo tako lepšo, ampak tukaj spodaj bomo zavezali en trak oziroma vrvico. Bomo temu našemu šopku dodali lep trak, ki bo povezoval šopek. Takole. Če znate zavezati namašnico, zavežete še namašnico. Šopek bo sicer manjši, če imate večje papirje, lahko naredite večjega, ampak bo tudi tega mamica zelo vesela, boste videli. Sedaj pa bomo izstrigi male rožice, ki jih bomo prilepili sem na tale naš travnik oziroma na našo travico. Jaz sem izbrala veliko barvnega papirja in bom kar vsako rožico različne barve. Ker ni tako velik šopek, naj bodo rožice majhne. Pa kar narišimo, rožice izstrižemo in jih prilepimo na našo travico. Ena, dva, tri, štiri, pet, šest rožic. Mislim, da bo kar dovolj. Zdaj pa se lotimo striženja.
Istrigla sem ne šest, ampak kar sedem rožic. Tem rožicam pa naredimo notri, saj veste, kjer imajo cvetni prah, take rumene krogce, na rumenega bom pa istrigla kar rdečega. Pa naredimo še to. Teli naši prašniki oziroma teli krogci, tam, kjer imajo rožice cvetni prah, so izstriženi in sedaj jih nalepimo na rožice. Lahko je seveda tudi vsak drugačne barve. Zopet nas čaka lepljenje. Vzamemo lepilo, na zadnji strani dobro, dobro namažemo rožice in jih pritisnemo na naš šopek. Šopek za mamico je pripravljen. A ti veš, kaj je projektor? Projektor? Čakaj, čakaj, to sem pa že slišala. Nekaj, kar... Ja, to je tisto, kar v kinu ti kaže sliko. Ja, ali pa kakšne fotografije se tudi čez projektor daje. Projektor pokažejo lahko, ja? Danes bova midva pripravila pravi projektor. Wow. Potrebujemo samo eno porabljeno rolico toaletnega papirja, malo folije od kakšne take mape, a veste, tiste srajčke, a ne? Ja, super. Pa eno takole lepilo, daj kar tukaj lepo obodu namaži. Dobro. Bom namazala. Takole. Jaz bom pa ta čas tukaj le naredil, recimo, srček. No, pa daj. Takole? Zdaj bova pa to nalepila na tulec. Takole malo je, treba sicer počakati, a ne? Joj, tukaj se je malo razmazal. Nič hudega. Bomo pa vse popravili. Kako je lep. Zdaj pa boš ti prijela papir. Jaz bom vključil svetilko in luč se bo ugasnila. Zdaj pa vključi v svetilko, jo usmeri v skozi tulec in pogledava na list. Poglej, a ti sploh vidiš, Tjaša, kaj je nastalo? Seveda vidim, veliko srce. Tako lahko naslikaš sebe, napišeš sporočilce in potem narediš kar filmski večer. Kako je dobro in bližje, ko greš manjši je, poglej, srček, bližje, ko... Da ne, ko se oddaljuješ je manjši, ko greš bližje je večji. Ne, zdaj odmakni bolj nazaj, ne samo lučke, tudi tulec. Ja, tulec, misliš. Ja, poglej. A si videla? Doma lahko z malo domišljije in samo z enim ali pa dvema ali pa petimi ali pa desetimi flomastri narediš cel kino. Si predstavljaš, jaz naredim eno sličico, ti drugo, mamica vzame svetilko in se pomika od en sličice do druge in nastane kino. Wow, kino, zgodbica. To bova pa danes večer naredila. Ja. Marli,
Ja. Risala bova. O, ja. Se že veselim. Se, ne? Zagotovo. Znaš najvisa trožice? Katero? Vseeno katero. Samo da ima pet cvetov, pa dva lista. Pet cvetnih listov? Tako. Pa dva stebelna. Stebelna lista. To bi šlo. Pa seveda tudi steblo. Okay. Drugače ne moreš narisati listov. Ja. Tekmovala bova, kdo nariše več takšnih rožic v eni minuti. Se pravi, spet imamo izziv minute. Ok, dobro. Morava pa narisati pet cvetnih listkov, dva stebelna, kot si rekel, in pa seveda steblo. To je ena rožica. No, da vidimo. Ali sva pripravljena? Vedno. In začneva na tri, štiri, zdaj. Daj. Pa seveda morajo biti kar lepe, ne? Ja, to pa je vprašanje. Daj, daj, riši, daj. Riši. Če jih... A ima lahko tudi več kot pet? Poglej, ker je lepša z več kot pet. Ja, ja, lahko, dobro, pa naj bo. Samo potem boš, evo, potem bova dalj časa risala eno, ne? Aha, imaš prav, ja, bom raje kar pet. Pet pa listke, a ne? Za koga boš narisal te rožice? Za babico. Babico. Pa bom jaz tudi za tvojo babico. Prav. Saj bo tvojih bolj vesela, ker so lepše. Ja, mislim, da bo tvojih bolj, ker si njen vnuk. Pa drži. Cel travnik jih je. Me že kar roka boli. Stop. Ja, saj sem vedel. Ja, sem vedela, da ti zmoreš hitreje, pa si mi prepustil to, kaj ne. Šest in pol, ti pa, Ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, deset in pol. Res in cel travnik. Ja, poskusite še vi doma, otroci. Pa potem podarite svojo risbico mamici, babici ali pa svoji ljubici. Slovenska ljudska pravljica, Janček, Ježek. Mati mesi kruh. Mali Janček vedno seli k njej, ker hoče tudi on mesiti. Beži, no, Ježek, pravi mati, nevoljna. Ko moj mati reče sinu Ježek, že se deček res spremeni v Ježka. Za Ježa pa ni mesta v hiši. Zato je tudi Janček Ježek odšel v gost, tam se je pa od votlo hruško izkopal jamo in je v njej prebival 7 let. Za tistim gozdom je bil grofovski grad. Zgodi pa se, da gre nekoč grof na lov in zablodi v gozdu. Dolgo išče pot, a je ne najde. Ujame ga utrujenost in sede prav pod Ježevo hruško. Grof počiva pod hruško, Ježek Janček pa si prične lepo žvižgati. Kaj pa ti, Ježek, ga vpraša grof, zakaj si tako vesel? Lahko sem vesel, mu odgovori Ježek, Janček. Dobro vem, da vi brez moje pomoči nikoli ne boste prišli iz tega gozda. Tako? Torej, poznaš pot iz gozda? Do vašega gradu vas spremim, seveda, če mi le dobro plačate, odgovori Janček Ježek. Kakšno plačilo pa zahtevaš? Eno svojo hčerko mi dajte. Dolgo sta se pogajala, slednjič je moral grof le privoliti v tako plačilo, ker drugače ni mogel iz velikega gozda. Ježek pa mu lahko pokaže pot do doma. Drugi dan prižvižga Janček Ježek že na vse zgodaj pred grofov grad. Prišel je na ogled. Dobro jutro, dobro jutro, kriči Janček Ježek pred gradom. Po plačilo sem prišel. Dajte mi eno od svojih hčera. Grof pa je svojim hčerkam že prej naročil, naj se hitro skrijejo, ko pride Ježek. Zato hitro zaprejo grajska vrata, odpro okna in opazujejo, kaj bo sedaj počel revež Janček. Nad grajskem dvorišču se je sprehajal velik petelin. Janček Ježek to vidi in mu skoči smuk na hrbet.
Petelin se prestraši in zleti z ježkom vred na okno, pri katerem so stale grofove hčerke. Halo, gospodične, grofične, se oglasi zdaj Janček na okno s korajžnim glasom. Sedaj pa se le hitro odločite, katera me vzame za moža. Še grofa ne maram, pa bi vzela ježa, se oglasi najstarejša zaničljivo. Kralja čakam, reče druga in se smeje. Jaz pa te vzamem za moža, ker si rešil mojega očeta, pravi najmlajša. Grof zapreže v najlepši voz iskre konje, hčerka nevesta sede na voz, vzame ženina, Jančka ježka na krilo in tako se odpeljejo k poroki. Komaj pa stopijo pred oltar, se Janček ježek strese in pri priči se spremeni v prekrasnega mladeniča. Sestri to vidita in od zavisti se oglasi čaru v njunih srcih. Premlada si še za možitev, prepusti ga meni, pravi najstarejša najmlajši sestrici nevesti. Jaz ga vzamem, saj si še otrok, pristavi druga. Janček pa veselo objame svojo nevestico in pravi. Ti si mi rešila ježeve kože, tebe vzamem za ženo in nobene druge. In ravno včeraj so končali z veselo gostijo. Zjutraj, Charlie, prebudi se in prelista dnevne časopise. Lačni medved Miha se v kuhinji mudi in pripravlja zajtrk za vse tri. Tjaša pa veselo že pometa in pravi, da lep dan se nam.